Danes je nedeljsko dopoldne, vozim se daleč, danes sem na poti v Švico in v bistvu grem obiskat moje poslovne partnerje, se pravi tri distributerje naših Kubi Hišk in današnji vlog bo kukar nek potopis tega tedna, kaj je pred mano, ki se mi zdi, da bo ful zanimiv in bomo ful enih lepih doživeti, proba skupaj doživeti, da ne bo to ostalo samo v meni, ampak da to delim tudi z vami. Evo jo, da prava nemška tropasovnica. Jaz sem bolj preto počasnih danes. Ustavil sem se v mestu Landsberg, čist spotoma, ker imam v tem mestu kar tako nostalgijo. No, saj grem sam točet. Liter benzina je euro 73, by the way. Včasih pred leti, več kot 10 let nazaj, ko sem bil še mulc, no, čeprav sem še za mrzkoga še vedno mulc, pa tudi zase še kdaj, sem v mojem prejšnjem podjetju, ko sem ga ustanovil pri 16 letih in sem prodajal nadomestne dele z mopede pa skuterje, sem bil tukaj v bistvu dobavitelja. In sem bil skoraj vsak mesec tukaj, tako da sem to pot ful dobro poznal in sem imel malo nostalgije, no, od Minhna do vse, ker sem bil tokrat tukaj. Od tukaj naprej grem pa dejansko v neznano proti Švici. No, pa gotovo sem, da imam, mislim, da ne bo škatla stavta v celi Nemčiji. Takih tukaj ni in mogoče ni na ključe, da je tudi avto kubusne oblike, zgleda imam te kvadratke pa pravokotnike v podzavesti. Gremo naprej. Evo, trenutno sem pa na lokaciji tukaj v Švici, ogledujem si en začetni prototip hiške, ki je v bistvu ful dobra šola, tudi za nas, po kateri se lahko zgledujemo in naredimo ti skončen produkt, ki bo res, res rasturil in ki bo tista ta prava bivalna hiša, o kateri vam že toliko časa govorim. Še mečka nam manjka, pol smo pa tam. Detajlov vam odbliz ne bom kazal, zato ker moram odkrit povedati, da nisem ponosen na nje in je še fulenih priložnosti za izboljšavo, ampak ravno pač hiša je ta prva, in na ta prvi se je treba največ naučiti, na ta prvi delaš velik napak in verjam, da naslednja, tista, ki bo pa končna, bo pa ta prava raketa. Jaz upam, da mogoče že pred koncu tega leta, da se stvari začnejo premikati tudi v fizičnem svetu, ne samo idejno. Konkretno ta hiša je sestavljena iz dveh modulov, vsak ima približno 25 kvadratov, tako da skupaj je že kar zajetno stanovanje, sploh če primerjamo stanovanjem v bloku, je tukaj prostora, vključno, če imamo zunaj teraso, vrt, dvorišče, je prostora ali za upokojenski par, ali za mladi par, ali za mlado družino, več kot dovolj. Takole, zdaj sem pa prišel do distributerja blizu mesta Bern, ravno tako v Švici, in poleg Kubi vrtnih hišk v bistvu on prodaja tudi pergole, bioklimatske pergole, zimske vrtove, evo, takole zgleda razstavni salon. Evo, vzorčna hiška se razklada, še mrčkem pa bo stala na tistem pravem mestu v razstavnem salonu, ob glavni cesti. Evo, zdaj pa dobiva končno lokacijo tukaj v razstavnem salonu. Tudi razstavni salon se letos prenavlja, tako da bo dobila tudi lep ambijent, zelo v kratkem. In jaz sem toliko ponosen, da imamo te prvo razstavno hiško tukaj v Švici, ker to mislim, da je pa res ena prelomna točka in res velik in pomemben korak naprej. No, moram verjeti, sred Kelna, na Travanku,
Zraven je parking, pa reka, pa mostovi, pa ceste. Potoma, na poti v Nemčiji sem se ostal v Kelnu, evo, tukaj za mano gre vlak, tukaj je reka Ren. Na hitrco sem se ostavil, ker sem rabil mečkam pauze, tukaj grem nekaj tudi na hitrco pojest. Pol pa šibam še mečkam bolj severno v mesto Krefeld, kjer obiščem še enega distributerja, taj pa v Nemčiji. In prišle so tudi kubi hiške. Te dve hiški sta pa prišli včeraj, en dan pred mano, tako da že tukaj čakajta na dvorišču, ena za kupca, ena je pa za razstavni salon. S tem pa tudi zaključujem moje popotovanje. Ustavil sem se še v Ingolstadu, vzel nekaj piva za sodelavce. Tako da v ponedeljek pa nazaj v službo, čaka me veliko dela. Hvala, da ste bili z mano, tokrat je bil malo drugačen video in se ponovno vidimo čez dva tedna. Čau, čau!